Мене сужено сплошно так держи його, а чисто воно ух. Потім тут я ось так ух. Окей, хвала, хвала. Я думаю, Дан. Корпоративити. Це моє авто, до речі. Тому я спав представи. Коти веш, як то леті? Ева? Gledaj to, kako parkira, prosim ljubo. Sploh me ne bo tle zadi. Čist novo v glavnem. Da se malo pohvalim. No, zdravo, lepo zdravo. Jaz sem Matic iz Polkaholika. Jaz pa Ula Lože. Z mano je novinarka Ula Lože. Tako je, tako je. Povejte, kaj, na kaj boš danes odgovarjal? Kaj mi leži na duši? V glavnem, danes bo Matic odgovarjal na vprašanja, zakaj moški to počnejo. In v bistvu so naše sledilke na YouTubeu, ne na YouTubeu, na Instagramu napisale Maticu par vprašanj. In on bo odgovoril za vse fante na tem svetu. A je tako? Res je, jaz dal bom iste najglobje skrivnosti moške duše. Spicy. Tako da, to je to, gremo kar na video, no, še preden gremo na video. Je treba lajkati, je treba komentirati, je treba subscriban biti, je treba šerati video, pa zvončka ne pozabiti. Tako je. To je vse. Ja. Prijmo na video. A se kaj tresaš? Te kaj strah? Jezus. Ok. Kakšen je idealen tip ženske? To je ful odvisno od posameznika. To je okay, ampak tvoj. Preveč relativno vprašanje, drugače, ampak moj pa recimo visoka. Ok, je res, da je vides pomemben, ampak ni pa zdaj ravno na prvem mestu, tako da mora imeti karakter pa... Mora biti kar samozavestno, to je fajn, da ni tisto, je tako čist za sebe, pa nekaj, da skozi tam neko pozornost, pa to kar pa, ja, niso tako preveč zanimive. Kaj fantje najprej opazite pri puncah? Ker tu je verjetno par stvari, ki si jih tako delimo, ne vem, nekateri najprej vidijo oči, nekateri najprej nasmeh, nekateri pa najprej štel po domače, ne. Ja, mora biti pa neki komplet vsega, ne, neko razmerje med vsem, da je to prav. Ampak, ok, to je zdaj tako moje vprašanje, da gremo malo bolj v podrobnosti. Kaj vidiš punco, kaj je tisto prvo, kaj si tako Si ti pravim. Najprej to, kako ima mimiko. Ok. Ene se že eno splošno tako držijo, čisto ono Ali je res, da fanti gledate samo postavne punce ali imajo možnost tudi močnejše punce? Karakter ali vides? Ne, to pa ni res, To pa samo neke zmišljene predpostavke pa tak. Ne, to ni res, definitivno. Mogoče za nekatere fante drži, ampak definitivno pa ne za vse, ker ni. Bi jaz rekel, da kar najprej vides, pol pa če gre to skozi. Mislim, najprej karakter, pa karizma, pa tak, pol pa če gre to skozi, pol pa vides. Mater spriden. Je važno, da ima punca kakšen hobi. Kater hobi je fantom najbolj všeč na puncah? Tako, šport, glasba. Pač mogoče je res fajn, da ima kakega, ja, ker če je čist brez hobija, pa je pa navaje tako malo zgubljena, pa je malo neorganizirana, ne, ker nima v šoli se ravno ne uči tega, tako da pa si nič nima za začet v življenju. Pol se skozi dolgo časi, pol se je treba prav skozi z njo ukvarjati. Pač glavnem skozi moraš vse kriti nositi, ne, ker je samo tega navajena, tako da to pol odpade. Fajn je že, da ima kak hobi, čeprav ne pa pol tudi preveč, ne, ker pol pa jo kličeš enkrat na 4 mesece, če ima čas za kavo, pa tako. Torej, ne. Okej. Ali je naslednjo? Ali je okej, če punca naredi first move? In kateri first move je too much? Se pravi, first move je tist prvi korak, se pravi, ne vem, poljub, whatever. A ti bi bilo bad, da bi punca tebe na prvom dejtu, ne vem, zažvalila, poljubčkala? Poljubčkala? Pač odvisno, kaki first move. Zdaj, če on je first move, da pač ona pristopi do tebe nekje, da se nekje srečata, pač okaj, cool. Ja, valjda. Pač zdaj, če pa je za neke večje stvari, ki najmogoče, da je v navadi, ampak za katere se meni zdi, da je vseeno nekako bolj normalno, pač ja, tak nekako v stilu, ne, da pač moški pokaže s tem nekaj interesa, to pa je
to pa se mi zdi, da pol če naredi ženska first move, pol ziker ni to to, ne, pol to ne bo klopalo, zato ker očitno ga ne toliko zanima, da bi se malo potrudil. No. Okej, okay, okej. Okay. So fanto bolj všeč revolaske ali blondinke? Meni oboje. Stalin pa... Kako ga? Pa če ni nekako razdeljeno, da bi zdaj bilo... Mislim, tako... po mojo tako odviseno do sebe, komu kaj bolj paše, mm-hmm. ne? Pač ne. Okej. Okay. Ali si fantje sploh želite resne zveze? Razgovori se. Ja, ponavadi je tak, da eni so pač, eni so samo za resno zvezo. Eni pa pač, eni niso nikoli za resno zvezo, eni pa so pač do neke starosti, niso, pol pa kar naenkrat pač se zbudijo, pa so tako, jaz sem žena, pa tudi si najdejo eno. Ok, ampak ti zdaj v teh letih, a bi bil pripravljen imeti tako resno zvezo, ali bi imel pač tako nekaj, kar bi pač razmišljal, ok. Recimo jaz, zdaj po svojih letih bi razmišljala bolj resno. Pa bom sicer punca smetrna sploh, ne bila resne. Isto sma stara. Ja, ampak fanti ste 4 leta za nami. Čakaj, pa ne vsi, ne. So, ne laž. Mogoče Gašper ali pa nekdo. True. Drugoče pa... Odvisno, pač zdaj, če je nekako tak, da se oba skupaj, pač tak, da sta oba v tej smeri, da sta zaresno, pa da... Samo ne samo tako, da se odločita, da sta, ampak da dejansko sta, da pa morata biti že nekako organizirana, pa tak vsaj pri 18 letih recimo, ne. Ok, jaz moram povedati, da niso bila težka vprašanja, pa tudi nekih zdaj globih skrivnosti nisem razkril, tako da bote se mogli potruditi, priti do 2500 lajkov, tako da posnamemo drugi del, pa razkrijemo kako malo bolj globijo skrivnost. Ja, ampak takrat bojo pa že malo bolj spicy. Oja, oja. Tako da to je za ta video to, pa lajki, pa šeri, pa subscribe. Ne pozabiti zvončka. Ja, pa tlele je ta zadnji video, tukaj je video, ki vam ga midva priporočila. Tole je pa... Subscribe. Čau!